V režiji Nejca Gazvode bodo ljubitelji kulture videli mazohistko, priredbo romana Katje Perat. Gre za prvenec pisateljice in pesnice mlajše generacije. Mi se bomo pa zelo osredotočili na fascinantno glavno junakinjo Nadeždo Mozer in na neke njene misli o tem, kaj je biti ženska, kako je biti svoboden oziroma nesvoboden in kaj pomeni tista prava osebna osvoboditev oziroma tista prava pot, da človek nekako doseže neko izpolnjenje. V koprodukciji Anton Podbevšek teatra in studija Humanitatis ter pod režisersko taktirko Matjaža Bergerja se bo odvila premiera Gnus besede in reči. Sartrov Gnus je pač kultni modernistični roman, ki postavlja določene terminološke fenomene, ki so bili emancipatorični ob koncu 30-ih let in so na nek način zelo resno zaznamovali pač ne samo filozofijo, ampak zgodovino misli v 20. stoletju. Mlada Maša Pelko se bo prvič kot profesionalna režiserka skušala dokazati s premiero filma Na papirnatih avionih, postavljenega na gledališki oder. Film govori v bistvu o ljubezni, o ljubezenski zgodbi, o mladem fotografu in mladi baletki, ki se zaljubita in se v bistvu ljubita. Okrog njiju se pa dogajajo generacijske stvari, torej vprašanja ambicij, vprašanja staršev, vprašanja avtoritete, prihodnosti, sanj. Za koreografijo in režijo Alice v čudežni deželi bo poskrbela Magdalena Reiter. Mislim, da to je v bistvu taka pravljica za odrasle ali pa za mladostnike, ki prihajajo v to fazo adolescence in ki se soočajo s svetom odraslih, katerega nekak ne morajo razumeti. V Aptu bodo sicer letos izvedli še ponovitve premiernih uprizoritev in uprizoritev iz prejšnjih sezon, udeležbe na festivalih, gostujoče uprizoritve, gostovanja po Sloveniji in mednarodna gostovanja, soareje, slavnostne akademije, informanse, koncerte in filmske projekcije.